Znanje je, po mojem mnenju, ena izmed bolj pomembnih stvari, ki jo uporabljamo ali pa pojmov v našem življenju, zato da ga oplemenitimo, da osrečimo sebe, da osrečimo druge in da ga naredimo lepšega. In ko sem imel to čas, da so me povabili na ta TED dogodek, sem razmišljal ogromno o tem, na kakšen način sem jaz skozi svoje, jaz upam, da še kratko življenje, prišel do različnih znanj, do različnih vedenj in kako si ta obdobja, ki jih bom zdaj na hitro opisal, po mojih izkušnjah, kako so si različna. Kako neverjetno znanje pridobivamo na različne načine in kako je lahko eden bliže, drugi ti pa ni. Ne? Seveda se začne vse skupaj z otroštvom, ker je ogromno enega samo raziskovanja, veliko igre, seveda smo v varnem zavetju svojih staršev in si lahko ogromno stvari privoščimo, ki si jih kasneje potem žal ne. Pri tem samo raziskovanju domala, ker ne poznamo ničesar, v bistvu poskusimo veliko, veliko več, pravzaprav bi poskusili vse in je nevarno, ker se lahko poškodujemo, ker ne vemo, kaj je to nevarnost, ker je to le igra in ogromno stvari zvemo preko igre. Bojan pred mano je povedal, da ni igre, pri kateri se ne bi nekaj oziroma nečesa naučili. In te buške so pravzaprav zelo pomembne pri tem, kar se naučimo v teh zgodnih letih. In je žal, da teh bušk potem tudi kasneje ne dobimo toliko, koliko bi si jih zaslužili, ker se kasneje učimo veliko počasneje, veliko manj uporabno mogoče. No, to kratko obdobje otroštva hitro prekine naslednja stvar in to je šola, ki jo po mojem mnenju nekako bije tisto samo raziskovanje, neko potrebo po nadgradnji, začnemo se učiti stvari, ki so jih drugi ljudje napisali. Veliko primerov je takih, da imamo za učitelja ljudi, ki so napisali določene knjige, učbenike in potem je najboljši učenec tisti, ima najboljšo oceno, ki pove nazaj tako, kot je ta učitelj napisal. In prav nič drugače. Ni druga kot teorija in ocenevanje. Ocena je tisti najpomembnejši del v šoli. Seveda, tukaj niti ni toliko pomembno, a to znanje mi o tem razmišljamo ali ga razumemo. Važno je, da mi znamo nazaj povedati nekaj. In postavamo tudi precej iznajdljivi. Namreč, česa se naučimo v šoli, je iznajdljivost potem, da s čim manj znanje dobiti čim boljšo oceno. In taki ljudje imajo ponavadi najmanj problemov potem kasneje v življenju. Tisti, ki na najlažji način grejo domov in se naučijo vse stvari, vejo, da bodo dobili petico oziroma odlično oceno, ostali imajo pa ogromno več dela s tem, kako to nekako zafrkniti oziroma spraviti na svoj mlin in se ukvarjati z nečim, kar imajo radi, pa dobiti še vsem toliko solidno oceno. In ker sem želel recimo že kar v osnovni šoli biti kirurg, pilot, astronaut, vse to, ne, je jasno, da mora znati tudi biologijo, kemijo, zgodovino, vse te stvari, čeprav se ne dotikajo teh predmetov. Je pa hkrati tudi šport, ki je naslednja stvar, s katerim se mlajši oziroma ki se kot otroci z njim soočimo. Šport je izredno pomembna stvar v mojem življenju, še zdaj ga izredno obožujem. Že kot otrok sem ga imel sem to srečo, kot vidite, to je fotografija izpred moje hiše oziroma hiše mojih starih staršev in staršev, ker sem imel na voljo imeti igrišče, nogometno, smučišče in pa skakalnice v mojem dosegu roke. In jasno, v šport pripelje igra. Ne? To je najbolj pomembno. Skozi igro se naučiti stvari. Uživati šport, ne pozna toliko teorije, ko z njim začneš. Ne? Važno je ponavljanje, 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 tisoč istih ponovitev, da postaješ boljši, napredek, sam svoj. Samo ti imaš to telo in to glavo, nobeden drug na svetu in znanje mora biti zelo, zelo, zelo specifično. Nihče drug ti ne more povedati, kako točno, dokler sam tega ne sprobaš. Ne? In si lahko v bistvu individualno se nadgradiš in sam v vsakem trenutku preizkusiš, koliko si napredoval. Vsak dan. Šport se meri v sekundah, v metrih, v kilogramih. In ni težko, za razliko od šole, ko dobiš tisto neko znanje in ne veš točno, zakaj ga pravzaprav potrebuješ. V športu je vse jasno bilo
Vsaj meni se je tako zdelo. Čeprav je bila še zmeraj najpomembnejša igra. Kdo bo dlje letel, kdo bo boljši od prijatelja, dajmo se pogovarjati o tem. In kar naenkrat sem jaz postal tako dober v teh smučarskih skokih. Treniral sem tudi druge stvari, ampak temu sem se najbolj posvetil. Da sem prišel na vrh v bistvu državnega, republiškega tekmovanja, zmagovati sem začel, ampak to ni bilo meni niti pomembno. Pomembno je bilo to za moje trenerje, za moje starše, so bili ponosni, menilo pa to še zmeri, kdo bo da letel. Še zmeri, če bom boljši od unga ali ne, samo določenega prijatelja ni bilo veze, sem zdaj boljši od vseh v državi ali ne. In jaz niti nisem vedel točno, kaj je to pomembno, postati državni prvak v smučarskih skokih. Starejši, ko sem bil, sem se zavedal, ampak toliko prepozno, da smo v parih selitvah, ki smo imeli starši, nekam založili vse te neke pokale, medalje in pa priznanja. Potem, če si ustrajen, ne, in pogumen, lahko prideš kar daleč in postane to tvoje življenje. Jaz, ne glede na to, da sem obožval skoke, sem se hkrati tudi neverjetno bal višine. Ne, in to je, ne gre skupaj, zato sem kar hiter, ko smo prišli do nekih 60-metrskih skakalnic, mogel odnehati. Drugi razlog je bil seveda tudi to, da sem se mogel naprej formalno izobraževati, ker je prišla srednja šola na vrsto. In to je veliko bolj resno, kot mogoče v tistem otroškem času šport. Zakaj je na sliki ta konj? Spet sem bil v šoli porinem v to, da znam spet na pamet večkrat stvari razložiti, tako kot so rekli učitelji. V največjih primerih sem bil pri tem zelo, zelo uspešen. Jaz nisem imel nobenih problem z ocenami, razen zgodovina. Ja. Jaz mislim, da ima vsak neko svojo slabost, šibko točko. Pri meni je bila to zgodovina, ker nisem nekako znal uvrščati in si predstavljati vsega tega, ker je bilo tako hektično pravzaprav podano znanje, da nikoli nisem vzljubil tega. Raje sem imel pripovedi kot pa nekaj, da me bo potem vprašali, če sem se res to zapomnil. Sem si zapomnil, ampak jaz mislim, da je drugače kot vsi ostali. In zaradi tega sem imel potem tudi malo nesigurnosti pri ostalih stvarih. In tukaj je prišel meni nasproti profesor športne vzgoje v srednji šoli, kot dijak, smo ga imeli vsi radi, strok, ampak zelo, zelo, zelo poučen človek. On je bil leta 68 in pa leta 72 na olimpijskih igrah kot gimnastičar. Njegova prvina je bila konj z ročaji. Žalost je na eni izmed teh, mislim, odličen je bil zasedel četrto mesto, ki je najbolj nehvaležno. In na mojo srečo, jaz ne vem, če bi takrat dobil kolajno, bilo mogoče drugače, je bil on moj profesor na srednji šoli. In ko sem mu zaupil ta problem z zgodovino, da mene pol stvari motijo tudi druge, ne, ker imam toliko enega strahu pred tem predmetom oziroma pred temi ocenami, je rekel, da je zelo pomemben stavek. Namreč, Tomi, zaupam ti tole. Znanje je toliko vredno, kolikor je praktično uporabno. Kaj to pomeni? Jaz sem takoj vedel, kaj to pomeni. Če veš vse enciklopedije, če imaš vso to znanje na tem svetu, če ga noben ne potrebuje, če sam nimaš od njega nič, je vredno nič, dokler ga praktično ne uporabiš. In ljudje nismo narejeni zato, da bomo vsi vedeli vse, ker tega ne bomo znali praktično uporabiti. Zato se pa ločimo po različnih interesih, ki jih dobimo skozi našo življenjsko pot. In meni se je zdel ta stavek zelo, zelo moder. Namreč, ena stvar je znanje, drugo pa, mogoče niti nimam prav, pa modrost, ko ti to znanje praktično uporabiš. In če to pridobiš znanje, ne, kot nek simpatičen primer sem najdel na spletu, nek pameten fant je to povedal, ne, da, če imamo znanje in da vemo, da paradižnik, recimo, spada med sadje, je to super. Če smo pa modri, ga pač ne damo v sadno solato. Ne. Zdaj, seveda se da vse poskusiti, ne, ampak kot nek primer. Ne. In kako je mene ta stavek potem profesorja Miloša Vratiča mi pomagal kasneje? Jaz sem doma imel knjigo
zelo znanega arhitekta skakalnic, gospoda Janeza Goriška, kjer so bili na zadnji in na sprednji strani, na prvi notranji in na zadnji notranji strani, načrti njegovih planiške velikanke. In sem rekel, če jaz sem namreč rad začuda matematiko in fiziko tudi in apsolutno šport, sem si rekel, no, skoke sem nehal trenirati, nimam več niti opreme, nimam pravih smuči, nimam pravega kombinezona, kar vse pripomore k temu, da ti dlje letiš. In meni je bilo to zelo pomembno. Dlje leteti. Imel sem pa doma normalne alpske smuči, normalne smučarske hlače in pa, kot smo prej videli, skakalnice direkt pred nosom. Da jaz uporabim znanje iz fizike, in da, ker poznam, kako so te načrti narejeni in se lotim medel smed skakalnic, da si povečam hitrost, da zvišam namesto iz 11 stopin odskočno mizo na nič, tako da bo višja in da je podaljšan za par metrov. Vse v razpredelnico načrtov telih od gospoda Goriška in če sem prav zračunal, kar sem izdelal, da bi to moglo delati. Moj cilj je bil, da pridem z normalno smučarsko opremo, da letim v poden. To pomeni tja sem. V tem, kjer še noge zdržijo in seveda brez poškodb. Vse sem preračunal in potem jasno, ne bom jaz komu drugmu rekel, ampak sem mogel to provati sam, ker je bilo nevarno. In je ratalo. Jaz sem preletel v poden, jaz sem padel nekaj čez 30 še na unih smučkah, ko sem imel, še ko sem treniral, nisem letel tako daleč in to brez poškodb. Ta občutek je neverjeten, kako znanje spravi to neko praktično uporabnost. Sem prišel dol, od vesele skoraj oko, sem gledal na skakalnico, pa je res, je to, ni samo da piše, ampak da se to praktično izvesti. Neverjetno. Jasno je bila zima, dnevi so bili kratki in mene je to toliko rajcel, da sem po noči nosil reflektore in še po noči delam. So hotel vse skakalnice spimpati, da bom ja letel poden. Res, res odličen občutek. Ne? Seveda, potem, kasneje, je bil spet na vrsti šolanje, čas za fakulteto, ker sem bil spet razočaran, spet sem mogel ene te iste stvari. Čeprav sem se sam opisal na geografijo in novinarstvo, nekako nisem prišel do zaključkov, ki bi mene zanimali. In sem v prvem letniku naredil vse izpite razen enega, ki bi mi omogočil, da bi šel lahko v drug letnik. Zdaj, eno leto vrš stran se mi je zdelo pa nesmiselno in sem se še kot najstnik, zadnjo leto najstništva, odpravil kar za pol leta iskati znanje drugam, znanje življenja. Sem šel v Avstralijo, kjer sem opazil, da imamo Slovenci zelo, zelo dobro splošno razgledanost, ogromno splošnega znanja. Kar je sicer v redu, mi pa tam ni toliko prav prišlo, ne, ker sem se mogel znajdeti sem se mogel v bistvu v naravi učiti preživetja, ni možnosti je to varam objem staršev in mi je zelo, zelo, ta avantura je bila zelo, zelo poučna. Tik pred tem sem seveda, kot je Matej prej omenil, se spoznal za eno izmed mojih ljubic in to je ta kitara, ne prav ta, no tole imam kar veliko sabo, zato tukaj ni, da jo bom igral, ampak mi je samo kot v oporo. Sem se naučil zelo hitro, ker me je zanimalo. Takrat so bile moje ure dolge 5 minut, ko sem v bistvu bil samouk, jaz sem to znanje sam prišel do njega. Začel sem igrati kot citre, potem prišel na to, videl ostale in prišel do tega, da lahko igram. To sem imel sabo tudi v Avstraliji. In to bilo praktično uporabno znanje. Sem dobil ogromno piva na ta račun, ogromno stvari za jest, tudi za prespat, pa velik prijatelj, kar je zelo pomemben. In te prijatelji so se potem od njih sem se jaz učil, vsi smo imeli nekaj od tega. Takrat sem v bistvu spoznal na nek način ustvarjanje tisto, v katerem si najbolje počutam in ker je čas najhitreje mine in v bistvu sem kar uspešen pri tem in usrečen sebe. In če naredim to, sem usrečil kar nekaj tudi drugih ljudi in to je postalo vedno bolj očitno, ko smo svojo skupino skupaj rastali in usrečevali ljudi. Ne. To je bil zame en najsrečnejših momentov, občutek svobode, tu svete moje sreče. Ne, kaj vse lahko jaz naredim preko glasbe? Recimo, stran gledajte vsi, to je moje klanje, odličen komad si predstavljaš tudi, če si kirurg. Ne? Jaz ne verjamem v telo, rad bi te videl v srce. Kirurg? Ne? Mašine dvigamo v nebo, bi lahko astronaut.
pilot. Ne. Želo potem imam še zmeraj, ampak sem še ta trenutek prelen. Mogoče pa že prepozno. No, in kaj lepega se mi je zgodilo pri tem ustvarjenju, ne, in glasbi, in umetnosti, in vse. Ne. Spoznal sem tudi svojo čudovito življenjsko sopotnico, ne, že 11 let nazaj, s katero imam zdaj dva prečudovita otroka. In to je pa v bistvu nekaj pa česar še ne poznam. Ne. Kako svoje znanje, ki sem ga pridobil skozi življenje do sedaj, pa predvsem modrost, kako to spraviti na njih, ker oni so pa ta trenutek najbolj pomembni za mene in seveda za moje manco, kako jih spraviti na pravo pot, to, kar sem bil jaz pred 35 leti, kako nekako skozi sito vsega tega, ki poplavlja nas različne informacije, jim dati tiste prave, da bojo vse znanje, ki ga bojo dobili, na konc spravili modrost, da bojo imeli lepo življenje, da ga bojo znali praktično uporabiti in da bojo postali modri. Najlepša hvala.